Torej, ogromno se varnostni sosvet ukvarjal s problematiko prepovedanih drog na področju mesta Maribor. Ogromno smo se ukvarjali s problematiko prometa, predvsem tistega mirujočega, ker tudi mestna občina Maribor s pomočjo redarske službe ima nekatere pristojnosti. Govorimo o avtobusnih postajališčih, govorimo o mestih rezerviranih za invalide, govorim o prehodih za pesce in podobno. Varnostni sosvet je precej truda vložil tudi v delo z torej na področje okoli nogometa oziroma navijaške skupine. Seveda, to ni stvar, ki se lahko konča v letu dveh, to je zgodba, ki bo trajala dolgo, pa vendar mislim, da določeni koraki napredek je tudi na tem področju bil narejen. Izpostavil bi še morda akcije, torej Stop grafiti, kjer ne zgolj, da smo brisali neprimerne grafite iz določenih stavb po mestu občini Maribor, ampak še več, grafitarjem smo namenili določene stene, kjer so lahko svojo umetniško izražanje tudi prikazali. Ne nazadnje zdi se mi prav, da ne samo preganjamo neko določeno populacijo, ampak da jim tudi omogočimo, da se na torej svoj način tudi izražajo, povedo, seveda tam, kjer je to dovoljeno oziroma tam, kjer jim to namenimo. Omenil bi še vsakoletne akcije od prazniki brez petard, ker poskušamo ljudem dopovedati, predvsem tistim mlajši populaciji, da so prazniki lahko lepi tudi brez tistega nepotrebnega poka, ker ne nazadnje ta pok znemirja tako ljudi, kot tudi živali, torej, da so v mnogih primerih več kot moteči. Veliko smo se ukvarjali tudi z varnostnimi kolegi po mestnih četrteh krajevnih skupnosti, da smo tudi iz tiste manjših, torej mikrolokacij, nekako dobili tisto problematiko in jo poskušali reševati. Veste, da je v tem obdobju tudi mestna redarska služba dobila nove pristojnosti. Preko varnostnega sosveta smo ljudi torej z brošurami torej tudi obvestili o teh novih pristojnostih. Torej, ocena varnostnega sosveta je, da Maribor, glede na število prebivalcev, glede na velikost v Evropi, vsekakor lahko rečemo, da je varno mesto in mislim, da se Mariborčanke in Mariborčani v našem mestu lahko počutijo varno. Seveda, nikoli ni vse, bom rekel, idealno, da bi se ognili oziroma da bi bilo optimalno, pa vendar naša zaveza je, da se na zadnje tudi danes je bilo potrjeno strani mestne občine, kako tudi policije, da bomo na tem segmentu še bolj intenzivno delali, da bi Maribor postal še bolj varno mesto. Ne na zadnje postajamo Evropska kulturna prestolnica, postajamo prizorišče zimske univerzijade in želimo si, da bi Maribor bil še bolj varno mesto. Je pa že zdaj Maribor varno mesto. Verjetno, preko se tudi sam omenil, delo varnostnega sosveta in to ni izključno samo vljudnost, resnično ocenujem, z tistimi najboljšimi ocenami. Dejstvo je, da Mariborski sosvet primerjavi z ostalimi deli Slovenije prednjači že vrsto let. In ne samo zgolj skozi sestanke, ampak tudi skozi vsebino, predvsem pa skozi aktivnosti, ki jih izvaja. Gre za vsebino. In zelo vesel bi bil, da bi tudi po posameznih deli Slovenije, predvsem pa nekaterih mestih, si vzeli za vzor to, kar varnostni sosvet v Maribor počne. Da veliko varnostnih problemov ima policija pred in po tekmi, ne na samem prostoru, kjer se tekma izvaja. Policija ima ne nazadnje že kar vrsto zakonskih aktov, ki jih lahko in jih tudi izvaja, se pravi v smislu preprečevanja večjih ali hujših kršitev javnega reda in miru. Vendar je pa potrebno se zavedati eno stvar. Policija je samo en segment, ki izvaja aktivnosti. Jaz upam, da se bodo vsi v tej državi na posameznih ministrstvih, ki so pa nosilci spremembe zakonodaje, o kateri govorite, zavedali, da pa je nekako treba kratkoročno pripraviti, mogoče pa tudi kakšno spremembo steze zakonodaje, ki bo pa omogočil predvsem izboljšanje stanje na sami nogometni tekmi. Ne nazadnje gre za obilo varnostnih pojavov in če pogledamo izkušnje policije, je veliko tistih najbolj negativnih posledic v zadnjem času zgodilo ravno recimo po nogometni tekmi.